Dobrodošli. Cinkarna se v Celju razprostira na dobrih 46 hektarjih površin. Nekateri zaposleni se že v službo pripeljajo s kolesom, drugi kolo uporabijo za prevozno sredstvo med poslovnimi enotami, ko morajo kaj na hitro urediti. In ko se najbolj mudi, guma najraje poči. Takrat prosimo sodelavce v poslovni enoti Polimeri, da jo zakrpajo. A tu pravzaprav ne krpajo gum, le kakšno uslugo nam radi naredijo. Tukaj gumirajo procesno opremo. To pomeni, da sloje surove gume nanašajo na betonske in kovinske površine in tako zaščitijo procesno opremo, kot so velika mešala, posode in ventili. Dejansko najboljši proti soncu je nanos sončne kreme, da ne priješ zagorel kot rak popoldne domov. Drugač pa kolo mora biti dobro pripravljeno, tehnično brezhibno, zelo priporočljiva je lučka v zadnji in spredi, da te v bistvu ostali udeleženci opazijo pravočasno, pa samo moraš biti previden. Resnost pa gre zmerom več na pot, tako da vsak pogleda kaj, ne. Pa pripravimo se tako, da imamo dovolj tekočine, da smo osvetljeni. V vsakem primeru samo mora obvezna čelada. Kolesarji za osvajanje prvih mest med drugim potrebujejo dobre gume. Guma je tudi številka ena med materiali za zaščito proizvodnih posod. Različne tekočine, ki se pretakajo po posodah v kemijski in petrokemijski industriji, lahko vsebujejo trdne delce, ki poškodujejo posode in cevi. Guma tako ščiti posode in ostalo procesno opremo predelovanjem agresivnih in abrazivnih medijev. Na ta način posodam podaljša dobo uporabnosti. Tam nekje okrog 25 do 30 km je oddaljenost recimo tistega, ki najdlje pride v službo s kolesom. Moj največji letošnji dosežek je v bistvu, da sem prevozil maraton Franja, te velikega 156 km, kar sem si zadal za letošnji cilj in sem zelo zadovoljen. Tisti najlepši del pride, ko priješ šele skozi ciljno črto. Takrat si poplačan za cel trud, potem pa lahko v bistvu še z podobno mislečimi se usedeš, pokomentiraš, spiješ kako pijačo in tisto druženje meni zelo veliko pomeni, ker je v bistvu si na kolesu prepihaš tudi glavo.